Rekel, nekaj suhot lenot, Franska. Kako je nekaj suhot lenot? Ampak nas nemče vina, veste? No, zdaj pa tako. Zdaj bi pa res prosil, da se vsi usedete. To je ena lepa hrvaška pesem in je bom tudi zapel v hrvaščini. Smej prosit? Se lahko? Ja. Lejte, pesem je bolj namenjena za zvečer, ko svečki gorijo. Ampak danes smo rekli namo v gostilno hodil secne in doma, a ne Franska? Ja, tako, ja. Ne. Najboljši je doma. Doma, tako. Ampak vin pa mora biti. Franska, vin pa mora biti, ne? No, in v tej pesmi pa tudi vin, poslušajte zdaj. Torej, predstavljate si en lep večer, zbrani prijatelji in dobro prisluhnite besedilo. Res je lepo. Prosim. To je mnogo.
zajedno i bit ćemo veseli. Francka samo vino uvijek pije. Ta jedna pa dobra, da puču drug tih ste bio na koncu. Ja to je pa nacija se zmirnike izmisle. Kako je pa pol? Kako je zdaj s tisto? Zdaj sem slišal, da v te na uno plažo hodi, da tam smo nagi. Ne? Pa je pa rekla Brigita, aj Brigita tudi pogrešamo danes, ja pa njeno družino. Pa je pa Brigita vam rekla, ja se že 30 let niste hpil kopalk. Ste pa rekla, se tam jih narobim se jaz, pa dobro tole, ne vse. Ja, ampak bomo zrihtal, bomo zrihtal. Ja, v te kje prišli? To malo pogledam, ne, kjer je malo boljš. Ja, po 40, to vem, ali še, še to je malo velik, ne. Najraj tam okoli 20, ne. Od 20 do 30, ne. Ja. Frizuro imate pa tako, da, ja. Tako, ja. Še malo kjer razkrije. Ja.